Ful dobro, da sem končno na tej strani kamer in mikrofona, tako da dajmo! Kuverto, prosim, kakšno nalogo boste upravljali čez par danes minut. Bodo podpisali pogodbo za... A ja, obrnem, moram, sorry. Šmir papir, Valerija Urošu pove... Urošu, povej pet ruskih besed, on pa mora ugotoviti, kaj pomenijo. Oh, shit. Evo. Ta prva bo lahka. Oho, ja. Oh, ja. Hvala. Matrjoška. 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 Frizer. Frizerka, ja, ja, grem do matroške. Ne. Kaj pa je? Babuška. Babuška. Zakaj pa ni babuška, babuška? Ja, zato, ker mi lahko poveš drugo besedo, kaj pomeni babuška v ruščini. Aha. O, babica. To si pa zabral. Naslednje je pa blesk. Bled. Blesk je rekla. Blesk. Ja. A ni bled? Ta ti ful pomeni drugač. Ne, blesk. Jaz. A lahko jaz. Povej. Sijaj. Ja. Tvoja hčerka. Oh. Pa še ena taka liži. Liži. Ne, ni treba zdaj tega dela, ti sam preved, kaj to pomeni. Nimam pojma, a je Nikidec. Sladoledom ni nič. Ne. Kaj pa je? Smučke. Smučke. Liži. Grem na liži. A gremo ližat. Ok. Pa še zadnje. Ta pa res izi. Mladec. Mladec? Ko sem pa na treningu slišal, ne, ni mladenič. Ne, ena kletvica mora biti. Ne, ni kletvica, ampak je lih obraten. V bistvu je pohvala, pridan, faca, cool. Mladec. Dobar narjen. Dobar narjen. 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 Tole je tudi narjen. Ja. Starkov potegnik.